okolje slovesno so občinski odbori Slovenske nacionalne stranke, Slovenske ljudske stranke in Nove Slovenije Kamnik potrdili Mateja Tonina za skupnega županskega kandidata na jesenskih volitvah. Na današnji tiskovni konferenci je namreč magister Matej Tonin napovedal, da bo šel v boj za županski stolček. V preteklih mesecih, danes pa tudi v preteklih dneh ste me največkrat spraševali, ali bom kandidiral za župana občine Kamnik. Mogoče bo koga ta odgovor danes šokiral. Moj odgovor je naslednji. 10. oktobra ne bom stal križem rob, ampak bom kandidiral za župana občine Kamnik. Veliko smo se pogovarjali, veliko smo se dogovarjali, bistveno pa je bilo, da smo si želeli dobiti kandidata, ki bo 10. oktobra sposoben zmagati na volitvah. Mislim, da se vsi skupaj strinjamo, da je po 16 letih prišel čas za spremembe. Naš problem v opoziciji je bil, ker smo iskali popolnega kandidata. Iskali smo kandidata, ki bo svetnik, ki bo trikratni doktor, ki bo najboljši gospodarstvenik, ki bo oče 3 otrok, skratka kandidata brez napak. Seveda tazga kandidata nismo najdeli. Čisto vsak kandidat, s katerim smo se pogovarjali, dogovarjali, je imel določene napake. In na konc je prišla odločitev, da ne bi za skupnega kandidata določili tizga, ki mu bodo najboljš kazale javnomnenjske raziskave. Avgusta, ta mesec je prišel trenutek resnice, v opoziciji smo se mogli odločiti, kaj bomo naredili, kdo bo naš skupni kandidat. Iz SDS-a so nam sporočili, da so oni enostavno prevelika stranka, da bi si lahko privoščili, da bi bili brez svojega kandidata. Čeprav mogoče njegovemu kandidatu ne kaže najboljš. Me pa veseli, da so v Novi Sloveniji, v Slovenski ljudski stranki in pa v Slovenski nacionalni stranki ugotovili, da bi pa mogoče jaz bil tist, ki ima dovolj energije za spremembe. V tem trenutku bi se najprej rad zahvalil še da svoje stranke za podporo. Tako enotni, ki smo bili zdaj, mislim, da že dolga leta nismo bili praktično brez kakršnega koli pregovarjanja, so šle stvari zelo gledko čez. Moram se pa zahvaliti tudi kolegom iz nacionalne stranke in pa kolegom iz ljudske stranke, ki so dali, to je treba zelo jasno povedati, ki so dali pred ozke strankarske interese, predvsem interes po drugačnem in boljšem Kamniku. In mislim, da se to za oba da moja kolega zaslužita en velik aplavz. Večkrat podarjam, za srečno pot ali pa za srečno vožnjo ni pomembna znamka avtomobila, ampak je predvsem pomemben voznik. In to je treba pri županskih volitvah večkrat podarjati. Voznik je tisti, ki bo pripeljal našo občino srečno do cilja ali pa ne bo. Seveda, jaz se zavedam svojih napak, tako kot vsi ostali kandidati, sem tudi jaz kandidat z napakom. Največja napaka, ki mi jo očitajo, je ta, da sem mlad, res je, ampak lahko vam pa vsej eno obljubo, pa reči, da je to predvolilna, življenjska, kakršnakoli, ki jo bom zagotovo uresničil, in sicer ta pa je, da bo ta moja napaka čist vsak let manjša. To je gotovo. Kaj je pri vodenju občine pomembna stranka? Povejte kaj. Ni pomembna, nobenih direktiv, nobenih navodil ne dobivaš z vrha. In dejansko, ko gre za vprašanje župana, je edina stvar, ki šteje, človek. In zato upam, da se ne bojo te volitve znova izrodile, da bomo gledali tukaj resničnosti sov in da se bojo ljudem predvsem spraševali, kdo je bolj simpatičen, katera stranka je bolj simpatična. Treba se vprašati, kaj bo posamezen kandidat naredil za naš kraj. Veste, največje tveganje, ne? Dejansko tveganje teh volitev se mi pa zdi to, da bi še za en mandat izvolili iste ljudje, ki že danes vladajo in pričakovali drugačne rezultate. Povejte vi meni, zakaj bi mi verjeli,
da bi kandidati, ki vam danes obljubljajo vse mogoče stvari, uresničili eno stvar, če jo pa niso bili sposoben uresničiti v preteklih 5 letih, 4, 8, 12 letih. Čakajo ali pa da me čakajo težki časi in ne sadim nobenih rožic. Ne. Lejte, potrebno bo zagotoviti dodatne kapacitete v vrtcih. Potrebno bo zgraditi obe dve kamniški šoli. Sanirati bo potrebno veliko planino. Do 2015 bomo mogli urediti zaradi Evropske unije ves vodovod in kanalizacijo. In če samo po to potegnete črto, je to 40 milijonov evrov. In zakaj podpirajo Tonina v Slovenski nacionalni stranki? Jaz bom kratka njedernata, ker je Matej Žitak vse povedal, kar je imel. Mi se z njegovimi izhodišči strinjamo, z njegovo mladostno zagnanostjo, verjamemo v spremembe. Na seji smo ga enotno podprli, podpira ga tudi naš volilni štab z Zmagom Jelinčičem na čelu, smo se tudi srečali, tako da mi mu popolnoma zaupamo in verjamemo v Zmago. Hvala. In zakaj magistra Tonina podpirajo v Slovenski ljudski stranki? Moja naloga danes je pa ta, da povem, da je tudi občinski odbor Slovenske ljudske stranke v Kamniku podprl kandidaturo Mateja Tonina za župana in je s tem seveda tudi naš skupni kandidat. Zdaj bi pa jaz rad povedal, zakaj jaz osebno podpiram tudi Mateja Tonina. Mateja Tonina podpiram zato, ker je mlad. Se bo kakšno vprašal, ja samo zdaj pa mladost, tisti atribut, ki je potreben za kandidata, za župana ali pa za župana. Zelo je pomemben. Zato, ker tisti, ki bo župan in Mateja, za Mateja vem, da bo, bo rabil ogromno energije in ogromno bo moral delati, da bo ta zaostanek, ki je trenutno v kamniški občini, se da ta voz porinil naprej in da bo lahko nekaj tudi naredil za nas občane občine Kamnik. In za vse tiste, ki živijo še vedno na obrobju. Ni samo Kamnik center, je tudi Kamnik podeželje in tudi za podeželje treba še kar veliko narediti, čeprav vedno poslušamo, ja sej, na podeželju pomajo tudi vse. Nimajo, daleč od tega. Potem zakaj? Matej Tonin je izobražen. Res, je politično izobražen, je magister in tudi predavatelj in tudi knjigo je že napisal. Tako da, mislim, da je to drugi vzrok. Tretji vzrok je to, ker je mladi podjetnik, ki se dokazuje vsak dan svojo firmo, ki jo ima. In mislim, da je to dober podatek. Pa še nekaj, ta zadnji podatek je politik. Seveda je politik in tudi občinski svetnik. In jaz sem imel priložnost z njim sedeti, oziroma ne samo sedeti, delati v odboru za družbene dejavnosti na občini Kamnik. In lahko povem, da sva kar nekaj stvari predlagala. In potem jih je on tudi premaknil v občinskem svetu. In tudi pravilnik o sprejemu otrok v šolo, vrtec, pardon, je bil tudi v enem delu najino maslo, če lahko tako rečem. Tako da jaz ga spoštujem, je mlad, zagnan in seveda si želim, da in stojim za njim, da bo postal naš skupni župan, župan občine Kamnik in še enkrat čestitke in pa seveda veliko, veliko podpore bo potreboval in prosim vas, da mu vsi pomagamo in pomagate na njegovi bodoči poti. Hvala.